Dobar dan. Lepo pozdravni, ko začnemo. Torej, lepo pozdrav na Ministrstvu za obrambo, kjer bomo sedaj imeli novinarsko konferenco, na kateri vam bo ministr za obrambo, magister Matej Tonin, predstavil vse aktivnosti, ki jih pač ministrstvo vodi v boju proti koronavirusu. Prosim, gospod minister. Hvala. Dobar dan. Najprej, kar se tiče včerajšnjih izgubljenih 3 milijone mask. Včeraj je bila obljubljena dobava 3 milijonov mask. Ves čas je bilo Ministrstvo za gospodarstvo, ki skrbi za nabave v stiku s tem voznikom. Dejal je, da ne bi bil včeraj ob 14.30 uri v carini v Sežani. Potem se je javil, da je bil ob 17.30 izpuščen iz carine. Ob 18.00 se je javil, da ne bi tankal v Postojni in da bodo te maske zdaj v Ljubljani. Od 18. ure naprej smo izgubili vsakršen stik z njim in od takrat naprej se ni več javilo. Sinoči, takoj ko sem te stvari izvedel, sem govoril z direktorjem policije in tukaj se moram policiji zahvaliti, ki se je nemudoma angažirala in policija je ugotovila, da gre žal za klasično prevaro. In sicer podjetje Global Promet, ki ga vodi oziroma kjer je direktor Emir Begović iz Bosne, je obljubilo dobavo 3 milijone mask od švicarskega proizvajalca Accenta. Te maske seveda niso bile nikoli dobavljene. Kot sem dejal, gre za klasično prevaro. Direktor policije je dejal, da bo policija v teh dneh in tednih posebej preganjala to vrstne zlorabe, to vrstne vojne dobičkarje in nesprejemljive prakse. Dobra stran tega je, da država še ni nič plačala za te maske in da torej vsej državni proračun, hvala Bogu, ni bil oškodovan. Poudarjam pa, direktor policije je posebej zagotovil, da bo to zdaj ena izmed njihovih prioritetnih nalog, da preganjajo vse vrstne to vrstne vojne dobičkarje, ki poskušajo zlorabljati našo stisko za to, da morda nas neupravičeno oškodujejo in tudi ustvarjajo neka lažna upanja. Kot sem dejal, ugotovljeno je, da gre za prevaro, da ta prevoz in teh 3 milijone mask ni nikoli obstajalo. Povedal sem, za katero podjetje gre in da država pri tej stvari ni bila oškodovana. Kot sem dejal, za nabave zaščitne opreme skrbi minister Počivalšek in pa blagovne rezerve. V teh dneh se na Ministrstvo za obrambo, kot tudi na Ministrstvo za gospodarstvo javljajo številni ljudje, ki govorijo, da lahko uredijo danes, jutri, po jutrišnjem ogromno količino mask, ampak ko jih vprašamo, kdaj jih lahko dobavijo v Ljubljano, ponovadi govorijo, veste, jih imamo v Indiji, jih imamo na Kitajskem, jih imamo v Turčiji, lahko pridajo čez 3 tedne. Ne, dragi moji, mi jih potrebujemo takoj ta trenutek v Sloveniji. In še ena stvar je, da naše ekipe, ki 24/7 delajo na tovrstnih stvareh, so z raznim tovrstnimi ponudbami preplavljene. Mi moramo vsako tovrstno ponudbo pregledati, preveriti, ali je resna, se dogovoriti z njim in to jemlje ogromno dragocenega časa. Zato sva se z ministrom Počivalškom dogovorila, da bomo zdaj zgodbo obrnili, da bo država jasno povedala, da bo v prihodnjih dneh po tej in tej ceni odkupovala zaščitno opremo. Torej, kdorkoli je resen pri teh stvareh, ne to zaščitno opremo pripelje v Slovenijo, do blagovnih rezerv, do civilne zaščite in država bo po vnaprej določeni ceni to opremo tudi odkupovala. To bo najhitrejša pot in najbolj racionalna. Imam pa tudi dobro novico. Dobra novica je ta, da smo danes popolnili oziroma dopolnili naša skladišča civilne zaščite za 500 000 mask.
Tukaj se moramo v prvi vrsti zahvaliti slovenskim železnicam, ki so civilni zaščiti donirale 100.000 mask, poleg tega pa je Ministrstvo za gospodarstvo od Sano Laborja kupilo 400.000 mask. Torej, v tem trenutku imamo v rezervah civilne zaščite 400 oziroma 500 000 mask. Na poti je že tudi 300.000 mask, ki so bile donirane z Kitajske. Še ena pozitivna novica. Sinoči je zasedalo vodstvo kriznega štaba, sedeli smo skupaj z direktori, predstojniki zdravstvenih domov in bolnišnic. Dogovor je bil, da v teh kritičnih trenutkih dobavljamo zaščitno opremo najbolj izpostavljenim zavodom. Tako sem že dobil sporočilo, da je danes že odšla najnujnejša oprema v zdravstveni dom Šmarje, kjer je največ okuženih, kjer je ta koronavirus najbolj razširjen. Prav tako je zaščitna oprema že odšla v zdravstveni dom Metlika in pa zaščitna oprema je že odšla v vse kontaktne točke, ki obstajajo po Sloveniji, prve te kontaktne točke za koronavirus. Še ena stvar, ki je tudi pozitivna in ki jo moram podariti, vesel sem, da Slovenci v kritičnih trenutkih znamo stopiti skupaj. Po včerajšnjem mojem nastopu, ko sem hotel biti predvsem realen, povedati realno situacijo zaradi tega, ker so se marsikje ustvarjala lažna pričakovanja, tako v zdravstvu, kot tudi kje druge v gospodarstvu, da je bila situacija kritična in na podlagi včerajšnjega mojega nastopa se je danes odzvalo številno gospodarstvo, številni ljudje, podjetniki, posamezniki, ki želijo državi pomagati. Konkretno smo bili danes jutri že v pogovorih z vodstvom Gospodarske zbornice Slovenije z gospod Šmuc in pa z vodstvom Obrtne zbornice Slovenije z gospodom Mehom, ki sta oba dva dejala, da bosta svoje člane, podjetnike in gospodarstvenike, pozvala, naj v teh kritičnih 14 dnevih posodijo zaščitno opremo slovenskemu zdravstvu. Mi smo zdaj vsi skupaj dolžni narediti vse, da ohranimo slovensko zdravstvo, da bo slovensko zdravstvo zdaj ta ključen največji pritisk tudi vzdržalo. In tukaj gre velika zahvala slovenskemu gospodarstvu, ki se je odzvalo in ki bo v prihodnjih dneh nekateri bodo donirali, drugi bodo pa posodili to opremo, da prebrodimo to največjo krizo. Hkrati bomo tudi začeli bistveno spreminjati logistiko dobave, zaradi vseh zapletov pri tovornem prometu bomo poskušali čim več zaščitne opreme dobaviti z letalskim transportom. Tukaj se bodo angažirale tako civilne kot tudi vojaške kapacitete. Tudi sem tukaj hvaležen posameznikom in pa slovenskemu gospodarstvu, ki so že ponudili transportne avione, zato da bomo lahko zaščitno opremo, takoj ko jo dobimo, pripeljali v Slovenijo iz različnih koncev, torej iz različnih koncev sveta. Še enkrat pa hvala lepa vsem, ki ste se po včerajšnji prošnji, da gre za res, odzvali in pomagali, da bo vendarle slovensko zdravstvo v teh kritičnih trenutkih zaščiteno in da bo lahko še naprej skrbelo za naše zdravje. Skupaj pa se moramo najodločneje in najostreje odzvati proti vsem zlorabam, povedati, da je to v teh kritičnih trenutkih moralno popolnoma nesprejemljivo, da nekdo poskuša to slovensko krizo uporabiti za to, da kuje dobiček ali da nas poskuša celo ogoljufati. In zato sem dejal, da bo minister za gospodarstvo način nabave nekoliko spremenil, da čim bolj zmanjšamo možnost tovrstnih zlorab. Hvala lepo, gospod minister. Minister, govoriš nekaj vprašanje, izvolite. To je vprašanje za ekipo ministra Počivalška, kot sem dejal. Potem, ko smo prevzeli dolžnosti, smo uredili zadeve na naslednji način. Vse nabave vodi Ministrstvo za gospodarstvo oziroma blagovne rezerve, Ministrstvo za obrambo in civilna zaščita pa prevzema distribucijo celotne te opreme po državi. Konkretno, zakaj se je podpisala pogodba z tem posameznikom, je to pravo vprašanje za ministra Počivalška. Jaz
Predvidevam, da seveda v teh trenutkih, ko je šlo za res, je minister Počivalšek in njegova ekipa vzel vsakega resno, ki je rekel, da lahko zaščitne maske dobavi jutri ta teden, ne pa šele čez 3 mesece. Tukaj po moji oceni so vsi ravnali v dobri veri, da vendarle te maske dobimo čim prej. Peter Hausen, nekaj ste? Kar se tiče nabave respiratorjev, je to vprašanje za ministra Počivalška. On je poročal na zadnji seji vlade, da je bilo več kot 200 respiratorjev naročenih. Zdaj pa še enkrat, glede na situacijo, ki se nam je zgodila včeraj, bomo videli, koliko teh respiratorjev bo prišlo dejansko v Slovenijo. Tako da vas prosim, če lahko za konkretno vprašanje se tukaj obrnete na njega. Imam pa tukaj neko vzpodbudno novico tudi v tem smislu, da je gospodarska zbornica in pa Ljubljanski tehnološki park vendarle začela določene ukrepe, da bi slovenska znanost pa slovenski inženirji naredili vse, da bi mi tudi sami lahko začeli proizvajati te respiratorje. Jaz se srčno želim, da tukaj naredimo en preboj in da bi bili tudi na tej točki samozadostni. Planete ve? Kaj je z transportom teh 1,5 milijona mask iz Nemčije, kje ta konvoj obtičal? Jaz vas prosim, da se za vse ta podrobna pooblastila obrnete na ministra Počivalška, ker njegova ekipa konkretno skrbi za te zadeve. Tudi oni so dnevno v stiku tako z veleposlaništvom, kot tudi z dobaviteljem, tako da oni bodo imeli na tej točki mnogo več informacij, ki jih imam jaz. Ker tukaj so zdaj detajli pa podrobnosti zelo pomembne in ne bi rad dal kakršnihkoli napačnih informacij, tako da je najbolj, da se obrnete na ekipo, ki za te stvari konkretno dela. Še eno vprašanje, gospod. Ja, izvolite. Torej ne morate natančno, konkretno povedati, kdaj bodo te maske iz Nemčije in Belgije v Sloveniji? Kar se tiče, sem dejal, da te maske iz Belgije so že na poti v Slovenijo. Jaz predvidevam, da bodo do konca tega tedna tudi v Sloveniji. O načinu transporta pa ne bom več govoril, oziroma tudi bo očitno to postal malo zaupen podatek, ker so stvari očitno zelo rizične in bo potrebno na poseben način tudi vse te transporte varovati in se bo potrebno od zdaj naprej na takšen način tudi obnašati. Izvolite. To je bila čista prevara. Govoril sem z direktorjem policije in še enkrat, veste, tukaj se vidi, da ljudje delajo resnično za domovino, če lahko v 1:30 po noč dobiš direktorja policije in da preko noči določeni postopki že stečejo, potem vsi vemo, da je stvar resna in da se vsi maksimalno trudimo za našo domovino. Policija je šla nemudoma v akcijo in prvič je samo preverjala dejstva, ki jih je ta voznik navajal. Če je ta voznik dejansko bil ob 2:30 v carinarnici oziroma če je kakršno kol tovorno vozilo s tovrstnim blagom bilo v carinarnici v Sežani. Odgovor je ne. Potem so preverjali tudi druge razpoložljive možnosti, če se je to vozilo nahajalo kjerkoli na tej relaciji proti Postojni in odgovor je bil tudi ne. In na koncu je rekel direktor policije, da lahko z 99,9% verjetnostjo zagotovi, da to vozilo, ta transport ni dejansko nikoli obstajal, da je šlo v celoti za prevaro in da se je ves čas manipuliralo, kako naj bi nek transport bil na poti, dejansko ga pa ni bilo. In še ena stvar, ker je direktor policije zagotovil, je to, da bo zdaj to ena izmed prioritetnih nalog. Verjemite mi, to, kar dobivamo na ministrstvo za obrambo, pa niti ne skrbimo za nabave, ne zelo jasno povem, ne, da za nabave skrbi ministrstvo za gospodarstvo in blagovne rezerve. Ministrstvo za obrambo je zadolženo za distribucijo te opreme po celi Sloveniji. Civilna zaščita in slovenska vojska, če bo potrebno, sta zadolženi za to, da ko mi dobimo zadeve v naše skladišče, ga po najkrajši, najhitrejši možni poti odpeljemo do tistih, ki ga najbolj potrebujejo. Zato sem rekel, da smo danes urgentno že zjutraj odpeljali robo in tako v Šmarje, kot tudi v Metliko. Dejansko tega tovornjaka ni bilo, šlo je za prevaro, šlo je za manipulacijo, na takšen način so nekateri očitno
na račun krize želeli zaslužiti. Nesprejemljivo in tudi zdaj, a veste, kot sem dejal, na naše ministrstvo, tudi na ministrstvo za gospodarstvo prihajajo tisoči nekih mailov in predlogov, kdo vse bi kaj dal, ampak to je vse v zraku. Mi rabimo maske tukaj v Sloveniji takoj, zaradi tega bo minister Počivalšek zgodbo nekoliko obrnil, da bo povedal, da če imate maske na razpolago, takšna bo cena, država jih bo v Sloveniji po taki ceni odkupovala. Ker drugače smo lahko žrtev še nadaljnjih številnih manipulacij, zgubljamo dragocen čas, ustvarjamo lažna pričakovanja, teh dobav pa na koncu ni. Še ena stvar, kjer upam, da se bo vendarle nekoliko stvar sprostila v prihodnjih tednih in tukaj imam neko pozitivno upanje, so te skupne evropske nabave. Tukaj so voditelji po telefonskih konferencah se vendarle dogovorili, da tukaj je potrebna solidarnost tudi znotraj Evropske unije, da si države medsebojno pomagamo, zlasti tiste, ki so danes manj ogrožene, imajo manjši pritisk kot naprimer Slovenija in druge bolj izpostavljene države. Tako da verjamem, da bodo tudi ta skupna evropska naročila, katerimi bo Slovenija seveda pristopila, pomagala k temu, da se ta pritisk in te težave zaščitno opremo vendarle zmanjšajo. Bomo žal mogli zaključiti počasi, mogoče še eno pod vprašanje. Ja, tole še. Če bo minister za notranje zadeve predlagal aktivacijo 37. člena in če bo državni zbor z dvotretinsko večino potrdil aktivacijo tega člena, bo slovenska vojska na to seveda pripravljena. Hvala lepa. Bomo počasi mogli zaključiti. Piše v zakonu. Hvala lepa. Srečno.